Gospe Irene, spoštovane zbrane, še enkrat prisrčno pozdravljam tudi moje ime in imenu občine Tišine, današnjem zaključnem slovesnosti Vračaka mladih talentov, ki že sedaj 11. leto poteka tukaj v vrtu spomina in tovarišča na Petanjcih. Kar dodatek samo temu, kar je gospa Irena povedala, je zelo težko, ampak jaz bi vseeno se zahvalil predvsem Zavodu za šolstvo območne enote Murska Sobota in ustanovi dr. Šifterne fundacije, da že tako nekaj tradicionalno pelje ta natečaj, predvsem z mislijo, da se razvijajo tisti talenti, kot je dr. Vratuša mnogokrat poudaril, ki so skriti, da bi se lahko potem že v mladosti damo nek poudarek oziroma nek zalet tem neodkritim oziroma odkritim talentom v pisani besedi in z neko spodbudo, ki je takrat dr. Vratuša začel, ustanova dr. Šifterna fundacija, to lepo pelje naprej in prepričan sem, da bo to tudi počela v bodoče. Predvsem z mislijo, da je potrebno vse te talente, ki so v otrocih, spodbujati in mentori ste tisti, ki to preko učnega programa najbolj prepoznate in tudi lahko ocenite, kdo potrebuje tiste malce spodbude, da lahko nadaljuje s temi svojimi talenti. Tako da še enkrat iskreno hvala.